Dobro jutro, ura je 5:30, približujem se Guanaji, to je tretji otok od honduraških otokov Bay Island, ki ga lahko vidite zdaj na sliki. Zaenkrat je vse normalno, ampak evo tu, lahko že vidite. Pred kratkim sem jadral, zdaj imam samo glavno jadro gor, ker prednjo mi ne omogoča smeri. Tukaj sem moral izključiti audio, ker je preveč šuma v posnetku. Izkoristil bom ta del, da povem nekaj malega o otoku Guanaji. To je približno 15 km dolg in 7 km širok otok, obkrožen s koralnim grebenom, ki je bogat z ribami in jastrogi. Zato se tudi večina prebivalstva ukvarja z ribolovom. Na otoku živi okoli 10.000 ljudi, ti so locirani v malem mestecu Bonaci, več kasneje, zdaj gremo nazaj v živo. Na moj levi tudi dežuje, na desni tudi, samo je bolj daleč. Samo pred mano, kamer sem namenjen, zgleda, da je jasno. Izgleda, da sem zbežal, ampak, kot boste videli v naslednjem trenutku, nekaj se dogaja. Imam samo nevihtno jadro zunaj, tam mi pomaga, da držim smer. Premikam se z enim vozlom približno, tukaj se vidi črta. Me je začelo počasi odnašati stran, ampak nič takega. Je šlo mimo. Približevanje naselju Bonaca. V naselju živi večina prebivalstva otoka, imajo trgovine, bare in banko. Uvažajo vse razen ribe. Še par besed o otoku mogoče. Otok pokriva v večini gozd. Ima še dva manjša naselja, drugače pa so posejane posamezne kolibe po zalivčkih. Skratka, to je oddaljena oaza, skrita pred civilizacijo. Kot sem že prej omenil, obkroža otok koralni greben, zato je plovba okoli otoka še kar nevarna. Probajte uganiti, katero od teh treh jadrnic je Tereza. Še nekaj slik, kjer se po barvi morje lahko vidi korale. Slike sem naredil z vrha hriba, na katerega sem se povzpel takoj drugi dan po prihodu. Ampak več o tem v naslednjem videu.